najprej bom svojo del ministerske naloge, ki si je imela tam predstavila. Jaz sem sledila področju prenosa tehnologij in v bistvu že na začetku so države v razvoju predlagale, da se zaradi tega, ker do sedaj ni bilo nekega vidnega napredka na tem področju doseženega, ustanovi poseben sklad za prenos tehnologij. Zaradi potem velikega nasprotovanja predvsem Združenih držav in Japonske, na koncu bil sprejet nek kompromisni dogovor, da bomo zdaj napisali strateški program za prenos tehnologij, predvsem podarjeno bo to prenos tehnologij med razvitimi in nerazvitimi državami. Dosežke balja strani nevladnih organizacij. Načeloma so nevladne organizacije zadovoljne s tem, da je bil sprejet balijski akcijski načrt. Poudarjamo pa, da je na nekaterih področjih bil precej šibak, predvsem zaradi negativne vloge na pogajanjih strani Združenih držav Amerike. Boj bo v naslednjih dveh letih predvsem pač na področjih prenosa tehnologij, prilagajanja, deforestacije in financiranja. Radi bi tudi nevladne organizacije poudarile pozitivno vlogo nekaterih držav v razvoju na pogajanjih, predvsem Kitajske, ki so bile zelo proaktivne in pripravljene sodelovati. K tem končni rezultat tudi so države v razvoju pristali na dogovor, da bojo, da sprejmejo merljive, preverljive dejavnosti, ki jih je možno tudi, o katerih je možno tudi poročati. Bili smo pa tudi zelo nezadovoljni s tem, da v mali akcijski načrt ni bilo sprejeto, niso bile uvrščene te ugotovitve znanstvenikov, govorimo o indikativnih območjih zmanjšanja emisij za razvite države 25-40% do 2020. Naslednji dve leti bo pač ključni, da se doseže res dober dogovor za nadaljnje zmanjšanje in nevladne organizacije, ki bodo seveda bodo spremljali dogajanje. Pomembno je, da je bil usklajen rok za pripravo na odločitve, to je leto 2009, tako da naj bi bila odločitev sprejeta na COP15, ki bo potekal v Kopenhagnu. Danska si je izjemno prizadevala in celotna Evropska unija, da se ta rok doseže, da se dogovor o tem roku doseže. Tako bo do zdaj potekala pogajanja v dveh ločenih usporednih procesih. En proces je tako imenovan konvencijski tir pogajanj, drug tir pogajanj je kjotski tir pogajanj. Skupna vizija opredeljena v balijskem kažipotu je zaenkrat še zelo, zelo deklarativna in se naslanja na konvencijo in pa na nujnost doseganja ciljev konvencije. Želja Evropske unije in drugih držav je, da se čim prej dogovori o konkretnejši skupni viziji. Evropska unija si prizadeva za določitev cilja 2 stopinj Celzija, ki bi preprečil nevarne antropogene spremembe. To bo ena izmed prvih nalog procesa usklajevanja in pogajanj. Potem so še trije pomembni elementi balijskega kažipota, in sicer adaptacija, tehnologije in pa financiranje. Po vseh teh posameznih sklopih bodo tekla dve leti zelo intenzivna pogajanja. Ampak mogoče je bila zasenčena odločitev, da pride do operacionalizacije prilagoditvenega sklada. To je tako imenovani Adaptation Fund. Sprejeta je bila odločitev strani držav G77, da sprejmejo Global Environment Facility GET, da upravlja funkcijo sekretarijata tega sklada. Svetovna banka bo upravljala funkcijo trustija.
Zelo podrobno je bil tudi določen board za ta Adaptation Fund, ki naj bi financiral čisto zelo, zelo konkretne projekte za države v razvoju na področju adaptacije. Je sprejem, nekako še sprejemljivo prag, do katerega naj bi se ozračje segrelo 2 stopinji Celzija. Zakaj 2 stopinji Celzija? Zato, ker se približno pri tej meji povečanja temperature glede na predindustrijsko obdobje močno prevagajo negativni vplivi nad pozitivnimi vplivi. Zanimivo je, da je recimo pri manjših povečanih temperature na Zemlji, recimo v zmernih in visokih geografskih širinah so celo nekateri pozitivni učinki. Recimo povečanje pridelka v državah, ki so sorazmerno severno ali pa južno. Do leta 2020 bi se še z sprejemljivimi, ekonomsko sprejemljivimi ukrepi lahko doseglo, da ne bi prišlo do tega preseganja ravnovesne koncentracije, ki bi zagotavljale tisti 2 stopinji Celzija. Poleg tega je pa ta čas nekako realno dovolj dolg, da se nekatere tehnologije lahko razvijajo.